nahajam pri štantu od agencije 22. Tudi sama sem del te zgodbe in sicer že samega začetka sem začela delati vrnik in evo ste mi kar ne nehal. Z razmikice pa tudi zdaj mogoče lahko rečem, da povezujem tukaj dogodek, je ona kriva, da se je meni ta karijera bolj tako razpletla pa naredila. Hvala agenciji 22 za povabilo, super ste me razvajali, pogostili, vi pa če iščete super punce za vzpot ali pa za kakšen uradno fotkanje, agencija 22. Jo, evo, mi smo tukaj na redi vladi, imamo še super, prezabavno, lepo ga pride pogledati. Agencija 22 je v redu, agencija, jaz sem odločila. Reklama samo super na snemanje, se isto zauzema za gibanje, za šport, za življenja in ja, to je to.